Gospod Kumer, se je gorivo danes podražilo za več, kot je bilo napovedano pred volitvami, zato ker je konec volitev? Ne, mi z ministrom za finance sva zelo transparentno vnaprej, vključujoče, da so lahko vsi imeli dovolj veliko časa, res izredno najavila, da so se razmere na svetovnih borzah tudi zaradi dogajanj v Iranu tako močno spreminjale v zadnjih tednih, govorimo o tednu pred prejšnjim tednom, da je boljše to dovolj vnaprej najaviti ljudem, da se lahko v naslednjih dneh pripravijo. Ampak nekateri so menili, da ste s tem vidva povzročila paniko, da so zato ljudje šli na bencinske črpalke, da bi čim več goriva natočili. Kaj pravite na to in da zato še zdaj ni goriva? Namen je bil ravno obraten, da imamo dovolj veliko število dni, da se razporedimo, da lahko upravljamo z zalogami, ki so na posameznem bencinskem servisu. Res smo šli transparentno, odkrito, odprto komunicirati, ker lahko bi se pa zdelo ravno obratno, da vlada skriva, da ne ve, kaj bo naredila pred volitvami, da bi obljubili, pa potem res zahrbtno ravnali danes, dan po volitvah. Pa tega nismo storili. Ves čas delujemo transparentno do ljudi in ravno zato smo šli malo prej, da se lahko, ker goriva smo pa ves čas poročali, da je dovolj. Ampak kljub temu so se danes nekatere cene dvignile več, kot ste napovedovali pred volitvami. Midva smo napovedovala v sredo po takrat neznanih podatkih in potem se je zgodil še dodatni napad na Iran in seveda so borzne cene poskočile in ta dodatni dvig ni bil zajet, tudi ni bil predviden, če smo si na iskrenem. Je pa res, da danes so se cene vendarle umirile in jaz računam, da bi se zdaj na tem cenovnem nivoju umirile. Nikoli se pa ne ve, kaj se bo dogajalo v Iranu. Zakaj ste se na vladi odločili, da se po novem cena goriva določa tedensko? Vlada je ves čas spremljala, odkar smo ustanovili krizno skupino, sam jo vodim bolj s poudarkom na plinom pa na elektriki, ker so bolj srednjeročni pa dolgoročni pogledi. Pri naftnih derivatih smo mogli pa takoj odreagirati. Imamo pa tako strukturiran trg, da je večino trga v petrolu. Petrol sicer res zasleduje dobiček, zasleduje oskrbo po svojih uzancih, vlada je pa tle na strani ljudje in smo hoteli ljudi, tudi gospodarstvo zaščititi. Zato smo imeli 14-dnevni cenovni model. Vendar 14-dnevni cenovni model vidimo, da je pravi model v normalnih zadevah, ko ni anomalij, ko ni vojn in so okrog nas vsi trgi hitreje nihali dnevno, včasih tudi znotraj dnevna, urno prilagajali cene in so bile razlike prevelike. To pa potem pomeni tako velika cenovna razlika, da direktno udari na našo oskrbovalno verigo in seveda je bila logistika pod velikim preizkusom. Omenili ste petrolne. Kje ste zdaj v dogovorih s Petrolom glede izboljšanja oskrbe bencinskih servisov v lasti Petrola, še posebej glede na to, da ima v Petrolu vlada tudi lastniški delež? Vlada ima lastniški delež, nima pa večinskega. S Petrolom imamo v zadnjih dneh predvsem beležimo, da točno vemo, kje se trg naftnih derivatov v Sloveniji dogaja. Dobivamo različne reporte, poročila se strani različnih naftnih trgovcev. Dostikrat so poročila se strani Petrola zamujala, to nas je malo začaralo, pa tudi vsebinsko niso bila tako bogata, kot so bila se strani ostalih trgovskih oziroma naftnih trgovcev. Zdaj so vendarle pospešili, so tudi obogatili, vsebinsko bogatejše poročila so dali, da je zadnji akcijski načrt, ki smo ga danes sprejeli, jaz sem že govoril s predsednikom uprave, pa tudi pisno sem se odzval, da vendarle še pogrešamo ogromno sestavin, ki jih mora akcijski načrt vsebovati. Kaj so tisti urgentni ukrepi? Kratkoročni, srednjeročni, vse to je manjkalo v tem ukrepu, to pričakujemo, da bo družba dopolnila in na podlagi tega bo tudi vlada ukrepala. Ne samo s cenovno politiko, ne samo z operativnimi ukrepi, ali pa recimo z oskrbovalnimi ukrepi. Mogoče tudi bomo šli v spremenjen, strukturiran tržni pristop, to smo se naredili, da smo spustili cene na avtocesti, s tem smo blažili pa upravljali dobaviteljske verige. Kar se tiče tranzita, potem smo šli tudi v spremembo iz 14-dnevnega cenovnega modela na enotedenski cenovni model in tukaj bomo še nadaljevali, ko bomo spremljali, kako se bo odzival sproti maloprodajni trg. V nedeljo je vlada razmišljala o vložitvi kazenske ovadbe odgovornih v Petrolu zaradi pomanjkanja goriva na petrolovih črpalkah. Sporočilo je bilo zaradi obstoja morebitnih razlogov za sume storitve kaznivih dejanj s področja gospodarske kriminalitete in ogrožanja varnosti prebivalstva strani odgovornih oseb. Je to še na mizi vlade? Ste potegnili kakšno naslednjo potezo že?
Včeraj je vlada res sprejela na dopisni seji sklep, da je naznanila in dala tudi upravljavcu, to je Slovenski državni holding, da to preveri. Naš namen je in tudi namen uprave Petrola bi bil, če bi jaz bil v upravi, da popolnoma razčistimo, ali je bilo vse čisto, ali so res prišli popolnoma pripravljeni v to situacijo. Mnoge energetske družbe okoli nas, v drugih državah, tudi v naši državi so drugače reagirale. Vendarle obstajajo podatki in tudi indici, da ni bilo optimalno odreagirano, če mogoče nismo pričakovali tako velike anomalije. Ampak in da to Petrolu popolnoma pravijo, razblinimo, je prav, da preko nadzornih mehanizmov, poročil pa revizij to popolnoma razblinimo. A torej ta odgovor vaš pomeni, da ne verjamete odgovoru Petrola, ki je dejal, da je vse to težava, da to povzroča zaradi večjega povpraševanja, ki ni bilo predvidljivo? Ni v tem, da verjeti ali ne verjeti. Oba dva bova verjela, če bo to neodvisna revizija, preiskava to pokazala, inštitucij, ki so za to poklicane. Glede na vse te ukrepe, ki ste jih sprejeli, na začetku prispevku smo vsi videli, da so še te vrste kolone, da nekje ni goriva. Koliko časa po vaših predvidevanjih lahko še takšna pozicija traja in ali teh 50 litrov omejitve še traja? Še trajajo, ravno zato, da se stabilizira oskrbovanje posameznih bencinskih servisov. Moram reči, da je bil velik napredek narejen od sobote, čez vikend. Če vlada ne bi odreagirala tako, kot je reagirala soboto in včeraj, bi verjetno bili na robu kolapsa. Ne rečem, da bi prišli do kolapsa, ampak ravno izognali smo se kolapsu. Oskrbovanje posameznih bencinskih servisov strani Petrola je boljše, današnjo poročilo to kaže. Vse je pa zalomilo malce molo iz včeraj na danes, ampak tekom dneva tudi tam se stanje izboljšuje. Seveda bo zdaj jutrišnja uskladitev cen z borznimi cenami pomagala k temu. Jaz verjamem, da smo se Slovenci zelo dobro nabrali zaloge. Eni pravijo tudi, da so si do 500% povečali zaloge. Tako da računam, da bi se zdaj v naslednjih dneh tudi z umiritvijo razmer na Iranu stvari izboljšale, umirile in v tem času jaz upam, da bo tudi oskrbna veriga, logistika na takšen nivoju, kot mora biti. Kaj pa, če se ne, ker tam se zdi, da se kar še zaostruje. Smo lahko še dolgo oaza, Slovenija, kako dolgo je lahko oaza, ker recimo, ne vem, Avstrija in tako naprej imajo višje cene goriva, dočim je bilo na Hrvaškem malce nižje. Koliko časa lahko zdržimo še te cene bencine na takem nivoju, kot so? Všeč mi je, da ste upravili oaza, to pomeni, da je vlada zelo dobro zaščitila ljudi in gospodarstvo. Zdaj so razlike manjše, naprimer na Hrvaškem se podobno dogaja, ker so tudi malo pozno odreagirali, gre cena za več kot 20 centov dizla iz danes na jutri gor. Pri nas gre manj, ker smo s posegi, s CO2 takso, s trošarino maksimalno umilili te dvige. Kako dolgo traja? Jaz mislim, da celoten svet, celotno gospodarstvo svetovno trpi. Ne gre za to, kdo bo prej koga, gre za to, da so vse države tako ali drugače morale prilagoditi svoje politike in umilile te dvige, ne samo za ljudi, tudi za gospodarstvo. Jaz računam, da bi se to moralo znihati v nekaj tednih, če bo pa to več, gre pa za strukturno spremembo na svetovni ravni, ne samo na ravni enega kontinenta, to pa pol pomeni bistveno spremembo, ampak nismo še tam, koliko so poročila, ki so jih meni dostavili trgovci, ni na vidiku to vrstne nevarnosti, niti ne naslednji mesec, kaj bo pa maja meseca, pa bova videla. Res je. Najlepša hvala, da ste bili naš gost. Hvala lepa.